Družinska kateheza. Večer za zakonce in družine. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v tej družinski katehezi. Z veseljem seveda se pripravljamo na Božič v adventnem času in obravnavali bomo naprej knjigo Svetost zakona. Res je, mogoče še posebej primerno v tem adventnem času, ki ga nekateri primerjajo kar s postnim časem, časem, ko dejansko je čas rasti neke priprave na nek velik dogodek. In v studiu Radio Ognjišče lepo pozdravljam Meto in Primoža Halas. Dober večer. Dober večer. Hvala vama že za oktobrsko katehezo, v kateri smo nekako prvi del te knjige Svetost zakona skupaj ne prebrali, ampak kakšne utrinke si ven pogledali in res vas vabim, poslušalke in poslušalci, da si to knjigo vzamete v roke. Tudi vi, da je mogoče zdaj v adventnem času res priložnost, da premišljujemo o tem, k čemu smo pravzaprav zakonci poklicani. In eno od poglavij, ki nas sedaj čaka, govori o tem, kako pravzaprav nas zakon utrjuje, prečiščuje. Vsi smo ranljivi, ko vstopamo v zakon, vsi nosimo s seboj neke rane in so zakoncem nekako si podelimo vse. Te rane še bolj pridejo do izraza. Tudi naše slabosti in naši grehi. Kako nas vse to v zakonu prečiščuje? Ja, zdaj, jaz bi rekel, v zakonu je tako, da bi rekel, v takih situacijah, ko pride do konfliktov in odprtja ran, imamo na nek način prednost, da se ne moremo umakniti drug od drugega, ampak slej ko prej na situacija prostora prosili, da rešimo zadevo in da gremo naprej in se ne umikamo, ne vem, dobro, časi so se lahko tudi umaknili v kakšno zidenco ali pa se dostikrat ljudje lahko tudi umaknejo v kakšne gostilne, tudi to se dogaja, ampak vemo, da to ni rešitev. Zato v tem smislu je zakon sigurno pozitivna stvar, da imamo veliko kontakta in se veliko srečujemo na dnevni bazi in nas to nekako tudi prisili pa pomaga, da zadeve razrešimo, da si te rane počistimo in ozdravimo drug drugmu. Ne? Je pa ena taka zanimiva prispodoba, kako odreagiramo na neko situacijo, ko nas spravlja kaj ob živce, se pokaže takrat, kdo v resnici smo in je tako, kot kar, če stisneš pomaranč, pa teče pomarančni sok ven, če pa si ti v neki stresni situaciji, kaj jaz takrat dam ven iz sebe, kakšen sem, a dam gnev, a dam jezo, a dam upitje, ali znam kako drugač odreagira. To se pravi, vedno so pokazali, kaj je tisto meni in to je indikator moje vere in kaj v bistvu nosim v sebi in to sva zakonca poklicana, da drug drugmu prečiščujeva te rane. Ja, v resnici smo zakonci v nekakšnem privilegiranem položaju, lahko tako rečemo, a ne? Da imamo to pravzaprav milost, da sva drug za drugega lahko v takih trenutkih tukaj. Je pa seveda to neprijetno, zato ker pridejo na dan naše slabosti in naši grehi, ponavadi se pa osredotočimo na zakončeve. In je tako, kot da gledamo Bruno oziroma Iver v očesu brata, Bruno v svojem pa ne vidimo, kot prav Jezus. Meni je všeč to, kar je rekel, kar je avtor tukaj zapisal v knjigi, da je zakon kot ogledalo ali pa kot fotografija. Takole pravi, če na zakon pogledamo na pravi način in smo pripravljeni iskreno pogledati svoje najgloblje namene in slabosti, je zakon kot fotografija in gledanje fotografij ni vedno prijetno. Spominjam se, da sem si kdaj ogledoval slike, ki sva jih razvite prevzela v trgovini in sem prvič spoznal, kako sem se zredil. Ojoj, odkot pa je prišel ta podbradek? Naše naravno nagnjenje je, da krivimo kot, iz katerega je bila fotografija posneta, a resnica je, da se tistih 8 kilogramov vidi iz vsakega kota. Isto se zgodi pri grehi v zakonu. Upira se nam razkrita resnica in skušnjavi smo, da jo preložimo na zakonca, na fotoaparat, tako rekoč. Tako da ja, tukaj ponovno prevzemanje odgovornosti za svoje slabosti in napake. No, poleg prevzemanja odgovornosti pa svetost, ta pot svetosti zahteva tudi disciplino. To je tudi ena od besed, ki nekako ni več moderna v današnjem času sploh. Vemo, v tej permisivni vzgoji je bila disciplina kar malo izbrisana.
Avtor knjige govori o nekem poglavju o sveti zgodovini, ki jo gradita zakonca z leti in tukaj se navezuje na disciplino. Na kakšen način je torej ta sveta zgodovina, ki jo gradiva kot zakonca, povezana z disciplino in kaj vse to vključuje? Jaz bi rekel, da disciplina je izjemno pomembna, še posebej takrat, ko veš, kaj bi rad počel, da imaš nek red. Odziv telesa je tako, da ne bi počel tistega, kar ti želiš, to se pravi, da ne bi šel iz cone udobja. Telo nas vedno prepričuje drugače. Tudi zdaj, ko sva se pelala na snemanje, telo pravi, ne id tja, doživljam stres, ne id. Ampak disciplina, mislim, da je to, se pravi, da delaš pravo stvar kljub temu, da še ne vidiš rezultatov, se pravi, kljub napakam v procesu učenja, je potrebna ta disciplina in sva tudi mi dva veva, da so, oziroma ugotavljava, da so potrebni urniki v družinskem življenju, moramo vedeti, mora biti red in disciplina, ker samo v redu in disciplini se lahko zgodi kreativnost in ustvarjanje, v neredu se ne more. In ugotavljava tudi mi dva, da v procesu nenehnega spoznavanja in učenja drug od drugega od začetka zakona, oziroma odkar sva se spoznala, se tudi najne misli vedno bolj zaraščava in dostkrat se tako sva istih misli rečeva, jaz sem tudi to mislil, reč, ko si ti zdaj rekla, lih to sem pomislil. In dejansko postajava eno na tak način, ko se tako spoznava, tako fizično naše misli. Meni je bilo v tem poglavju tudi zelo, oziroma najbolj zanimiva ta nevroplastičnost, ki jo Gary Thomas opiše, da v bistvu ta disciplina zahteva čas. Najin zakon, pa ne najin, vsak zakon zahteva čas, se pravi, da se razvije ta edinost med zakoncema in to traja 15 let, ne, pravi, da to ni, 10-15 let, da to ni stvar enega leta ali pa sedmih in da je škoda prej kakorkoli obupavati, ker v bistvu šele po tolkem času, ko res preživiš toliko časa skupaj, se dejansko možgani tudi preoblikujejo, da so vedno bolj podobni možganom so zakonca oziroma, da sva si vedno bolj podobna in v resnici šele čez toliko let, čez 10-15 let lahko okušava te sladke sadove zakona, kot pravi avtor. Pri tem pa je najbolj pomembno pri disciplini, da imaš ustrajnost in to je tisto tudi, kar je mene nagovorilo v tem poglavju. Začne pa tako, da razlaga, da Bog ni nikoli obupal, a ne, nad človekom. Čez vso zgodovino odrešenja v Svetem pismu beremo, pa zdaj, ko se pripravljamo na rojstvo Jezusa, to je bil odgovor na upanje človeka, a ne, in na to, da tudi Bog ni obupal nad nami in nam je poslal svojega sina. In to je nekako tudi nekaj, kar se mora zakonca vedno znova spodbujati in učiti, da ne smeva obupati ne nad sabo, ne drug nad drugim. Kako pa graditi ta najin odnos, to najino zgodovino v zakonu, da bo res postala sveta zgodba? Torej, da bo ta trajna vez med nama, ta ustrajna, kot ste rekla, kako pomen ustrajanja skozi leta, torej, kaj storiti, kako ustrajati? Ja, mene tle najbolj nagovarja pač ta najina poročna obljuba, ki sva so izrekla na poročni dan in predvsem živiva takrat, ko se skregava. Midva sva se danes pelala v Ljubljano in ko sva se pelala v Ljubljano, sva tam na dolenjski avtocesti delajo in sem zapelil na črto in mi je začel rukat. Ne, in dejansko imamo v življenju te črte, ki so meje in so potrebne za to, da dejansko živimo v svobodi. Ker če jaz prestopim to mejo, se zna zgoditi katastrofa in v življenju je konflikt tisto, kar me preruka, da se spomnim, prišel si do neke meje, zdaj pa naredi korekcijo volana v svojem življenju. In to v bistvu rabimo, da se tega zavedamo. V tem smislu so konflikti dobra stvar za to, da midva lahko raste v zakonu. Ja, tako kot ti primeš rekel, rabimo to mejo in mislim, da zakon je omejen z najinimi obljubami. A ne? V bistvu, dober si povedal, to, da sva si midva obljubila, da si bova ostala zvesta v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da se bova ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja,
Se pravi, je to zaveza za celo najino življenje oziroma za življenje vsaj enega od naju, če pač kdor bo prej umrl. In to je meja. Kar pomeni, da sva sprejela, da ločitev ni opcija. In če sva to sprejela, tako kot pravi tudi avtor, ločitev je vedno poraz, je sicer, mislim, je težka in je, je vedno nekak poraz za odnos seveda in je treba sprejeti to odločitev za to, da je to v bistvu trajna vez. Vse drugače ne gre. Ja. Res bogato poglavje, res vabim, da si ga preberemo, premeditiramo. No, ampak seveda, kot sta rekla, v življenju naletimo na stiske, na trpljenje, tako v zakonskem odnosu, kot tudi v osebnem življenju. Ljudje smo nagnjeni k temu, da bežimo od težav, tudi takrat, ko se jim je težko izogniti, pa vendarle bi radi, ne vem, lahko so to omame, lahko je to karkoli, samo televizija, konec koncev telefon, samo da bi se izognili težavam. Avtor pa nas vabi, da se z njimi spoprimemo, da sprejmemo ta izziv, da pravzaprav to izgrajuje naš značaj. Kaj torej storiti, kaj nam svetuje, da ne bi pobegnili pred temi izzivi? Tukaj avtor dobro pravi, nagnjenje, da se izogibamo naporu, je velika duhovna šibkost in nas pogosto zadržuje, da v duhovnem smislu ostajamo otročaji. Rezultate dosežemo le, če se stisko naravnost spoprimamo, ne da bežimo pred njo. In to jaz vidim, kakor stiska je neka neznana situacija, od katere bi najrajš, s katero se ne želimo spoprijeti in vemo, da bežati od tega nam ne bo prinesel rasti, ne bo nam prinesel zadovoljstvo. Zato so take, zelo je pomembno, da ozavestimo, da nam postane udobno biti v neudobnem. Dejansko v življenju. Ker mi smo ljudje navad in ko to miselnost osvojimo in ko se tega navadimo, potem ni omejitev v življenju, potem res izkusimo lahko življenje v polnosti, v naših odnosih, v naših doživetjih, v našem poslovnem svetu, ko v glavi ni omejitev in veš, da bo napor. Vnaprej veš, da bo napor in da je to potrebno za srečo. In z tega ven črpaš potem vsak dan znova in vsak dan znova delaš te premike, si v enem letu, dveh letih lahko neverjetno zrasteš. In tega se jaz veselim, koliko sem hvaležen, da imava midva tako spoznanje in koliko lahko breko veva, koliko dobrega najviš iz tega naslova ven čaka. Ja, preden Meta Halas nadaljujete, bi jaz prebrala vprašanje, izzivalno, ki ga tukaj avtor zapiše. Ali bi raje živel udobno življenje in ostal nezrel v Kristusu? Ali sem se pripravljen prekaliti s trpljenjem ter se tako preoblikovati po podobi Kristusa? Ja, točno tako. Stisko je treba začeti ceniti, pravi avtor in ker je treba gledati preko stiske. Treba je gledati na to, kaj mi bo prineslo to, da se bom jaz poprijel stisko. Vse že otrokom rečemo, ja se moraš potruditi, ne, in potem bo neka nagrada. Ne. Ne vem, je treba pač eno stvar ali vaditi, ali pa pač se naučiti nečesa in se pravi vložiti nek napor. In stiska, tako kot je rekel Primož, samo če se spoprimemo, z njo lahko zrastemo. Drugače ne bomo, bomo ostali otročaji ali pa nezreli kristjani. Da bi pa res cenili stisko, avtor dobro pravi, mora biti stiska rodovitna. In to me nagovarja. Roditi mora poboljšanje, narediti potrpežljivejše, hvaležnejše, recimo, bolj delavne, bolj ljubeče, nežne, sočutne, usmiljene, bolj vesele, bolj vedre, se pravi, stiska ima nek namen. Čeprav se nam zdi, da je mogoče samo neprijetno, ampak gledati je treba preko nje na rezultat. Kaj iz nas naredi? Ja, in eno od poglavij, ki pa potem sledi, je pa tudi zelo pomenljivo, ko govorimo in o stiski, in o rasti, je pa o odpuščanju. Zelo pomenljivo v današnjem času in naslov ima to poglavje pasti v objem. Zakaj po vašem mnenju takšen zanimiv naslov, ko govorimo o odpuščanju? Ja, jaz sem na tako izkušnjo zdaj,
kar sem delal v delavnici en projekt in sem mislil, da ko bom sam se odločil, da ne bom mete obremenjeval s tem, da sem bom sam odločil, da bo to najboljše, da bom si ustvaril hrbtenico, da bom pokazal, da sem moški s tem, ampak se je izkazalo, da rezultati niso bili tako dobri in sem bil tudi nezadovoljen, ker ni bilo tako, kot bi si želel. In potem, ko sem meti to ni bilo všeč, da nisem vključil. In sva videla, da če skupaj delava, da jo vključujem, je rezultat na koncu veliko boljši. To se pravi, da sva skupaj v temu, v teh odločitvah. Ne? Tako kot pravi, Bog je dal moškim pomočnico, ki jim bo primerna. In vidim, da tukaj je to, rekel ta moški ego, lahko težava. Da mislim, da bom sam nekaj dosegel, ampak nisem poklican, da sam nekaj dosegam, ampak bova skupaj dosegla ne samo 200%, ampak 5-krat ali pa 10-krat tuk. Da se ne podvoji, ampak je to potencirano, ko so moški možgani in ženski možgani na delu, je rezultat lahko neverjeten. In tukaj vidim jaz, reku to, da sva skupaj v teh odločitvah. Ja, in tukaj ima prav odpuščanje veliko vlogo, ker doskrat bi se na ta način lahko zaprla, se umaknila drug pred drugim, ker sva se prizadela, ne? Recimo, ker me ti nisi upošteval ali pa ker kakorkoli sva ostala vsak na svojem bregu. Ampak smisel zakona je pa to, ravno to, da si postajava vedno bližje, tako kot pravi avtor. Se pravi, da takrat, ko padeva v zakonu, da si padeva v objem. Da ne padeva ali pa ne beživa stran drug od drugega, se pravi, da naju to zbliža, da sva si vedno bližja. To pa v resnici, tako tudi avtor pravi in midva izkušava, sta dva najpomembnejša načina za to, da si postajava vedno bliže in to je pogovor in dotik. Zelo lepo pravi avtor v knjigi Svoji ženi, dolgujem dar sebe. Da se zavedava tudi dragocenosti, lastne dragocenosti in da jaz možu dolgujem dar svojih možganov tudi, ko razmišljamo o kakšni stvari in še pač ja, dar cele sebe. A ne? Se pravi, da si postajava enostavno bližje, ja. Tudi v teh padcih. In tukaj pravi, da se ne smemo zato izogibati konfliktom. Včasih sploh nekateri ljudje so nagnjeni k temu, da se bojijo konfliktov, da bežijo iz konfliktov in s tem se stvari ne rešijo, kot vemo iz lastnih izkušenj. Zakaj so konflikti torej potrebni in zakaj ne smemo pred njimi bežati? Ja, dejstvo je, da v dnevu skupaj prihajava z različnimi izkušnjami v dnevu in situacijami, ki smo jih doživela. In je povsem normalno, da pride do konflikta, ker vsak je šel eno svojo pot in svoje doživetja v tem času doživel in enostavno, predvsem, če si določenih stvari ne poveva, se nabira in pride do tega konflikta in zato je potreben pogovor. In vidim, da je konflikt na nek način potreben zato, da uglasiva najen odnos, da se spet v bistvu dava na isti imenovalec, kje sva midva, zakaj se nama kakšne stvari dogajajo. In je dejansko, tudi vidim, da je konflikt potreben, ker odpira naše rane. Veliko stvari prinesemo v odnos, reku, odprej. Ne vede, tudi ne vemo, od kje prihajajo določene stvari, določeni vzorci, ampak to so posledica nekih ran, ponavadi je to rana nesprejetosti, da nisem dovolj dober. In to se potem izraža na ta način, da se skušam dokazvati, ponavadi na neprave načine, jaz sem se doskrat na cesti dokazval, na ta način, da sem skušal druge spremeniti na cest. Ja, in te rane sva drug drugmu poklicana, da jih zdraviva s pogovorem in pa tudi s dotikom. Pravzaprav je odsotnost konflikta, tudi pravi avtor, pomeni, nisi mi pomemben, če se ne kregava, nekako sporočam zakoncu, ni se vredno kregati s tabo ali pa bojim se, ker se ne počutim varno. Ne? Tako da
kadar pride do konflikta, moramo to razumeti kot nekaj povsem normalnega in naravnega, tako kot je rekel Primož, vsak prihajava z različnimi bremeni skupaj na koncu dneva. In hvala Bogu, da imava drug drugega, da si lahko to podeliva in da lahko to tudi v bistvu razčistva. Tako kot je rekel, ja, Primož, te rane, ki so zadej običajno za nekimi temi občutji, ki me moj sozakonec recimo ne razume ali pa se ne počutim dovolj, ne vem, ljubljeno ali pa se ne počutim dovolj dragoceno, je tukaj v zadi zaradi, ne vem, neke stvari, ki jo je naredil ali pa je ni, pa bi jo mogel po mojem mnenju. Se prav, te stvari si lahko na lep način poveva, ne? In na ta način si poveva, glej, to, kar si ti naredil, si jaz prevedem, da me ne spoštuješ ali pa ne, da me ne ljubiš. Ne? In se lahko o tem pogovoriva. Zakon običajno mi Primož poveda, da ni tega s tem mislil in potem se lahko tudi objameva in zbližava drug z drugim. Ne? Ja, in vse te ranjenosti je tudi naša grešnost. Kako pa se učimo v zakonu ljubiti drug drugega tudi v grešnosti? To, da mi je Primož všeč, je ena stvar, da so mi všeč njegove dobre lastnosti in ne vem. Meni je bilo všeč, ko je pač bil on še moj fant, da on zna igrati kitaro, da je imel dolge lase, ne, to so bile take zunanje lastnosti, pa tudi talenti, da je bil zelo tako trden v veri, to mi je bilo vse všeč. S časoma seveda odkriješ tudi kakšne napake in to je umetnost, da vzljubiš tudi napake. In meni to pomaga, da ozavestim, da imam tudi jaz svoje napake, tako kot jih ima Primož in pravzaprav, da so te napake včasih zelo podobne si, se pravi, da nima smisla, da mu jaz za nekaj oporekam, ker sama delam zelo podobno, mogoče na drugem področju, da skušam spremeniti sebe, hkrati pa se tudi zahvaljujem, da nima kakšnih drugih napak, mogoče s katerimi bi mi bilo pa res težko živeti, tudi to je lahko en tak pogled na grešnost, ki se mi zdi, da pač pomaga tako praktično v zakonu. Ja, jaz bi rekel, da normalnost, kar smo že prej povedali, grešnost je dejstvo in bomo delali napake. Eno je to res, da sprejmem, da ne delam z tega nekega scene, ker vem pač, da se to mora zgoditi, da narediš narobe. Ampak se mi zdi pomembno tudi to, da vidva, da, tako kot si ti rekla, Meta, da ne ponavljava isti greho, ampak ozaveščava, zakaj je do tega prišlo in se trudva in rasteva v tem, da se to ne bi ponovilo več na tak način. Seveda se bo ponovilo na mečken drugačen način, v drugi situaciji, ali se bo pa še vedno, kako sem prej rekel, rane jih imamo v sebi in dokler niso zdravljeni, vedno prihajajo lahko te stvari na plano. Ampak da tisto, kar ozavestiš, ker smo dolžni ozaveščati stvari, da na tistem delaš in izboljšuješ. In to se mi zdi, da je to sprejemanje, da veš, da je prisotna na taka rast ob tem. No, eno posebno poglavje govori pa tudi o tem, da si moramo v zakonu služiti drug drugemu. Ni tukaj mogoče nevarnost, da bi lahko postali podrejeni drug drugemu? Vsaj lahko bi kdo tako razumel, verjetno, če odnos ni enakovreden, se lahko hitro v to prevesi. Torej, kaj je tisto pravo služenje drug drugemu? En podjetnik, ki ga poslušam na YouTube, pravi zelo dobro, da imamo na svetu dva kraljestva. Kraljestvo Boga, kjer mi je od Boga dano oskrbništvo tukaj na zemlji, z namenom, da služim ljudem okoli sebe. Imamo pa tudi kraljestvo hudiča, ti daje oskrbništvo z namenom, da upravljaš oziroma obvladuješ ljudi okoli sebe za svoje lastne namene. In tukaj se mi zdi, da moramo biti zelo previdni, kaj z zakoncem počnemo, a skušamo uveljavljati svoje stvari, svoje cilje, ali res se svoje dejanja delamo v to smer, da pomagamo ljudem okrog sebe, v prvi vrsti zakoncu in ljudem, ki jih srečujemo, postajati boljši in postajati bližji Bogu. To je. In to ni, zato sem se odločil zdaj in to je zdaj. To je odločitev večkrat na dan, ki moramo sprejeti. To se pravi, da imamo v mislih to besedo, komu
služimo, da niso tisti nameni sebični, ampak da služimo drugim. Ja, pravi podnaslov tega poglavja mi všeč. Zakon lahko gradi naše služeče srce. Ne? To se pravi, vključuje srce, to služenje, to ni neko podrejanje, kar tako. Ja, jaz mislim, da tukaj služenje doskrat imamo, mogoče ima tak slab prizvok, zaradi tega, ker dejansko lahko služimo tudi na neprav način. In to, ali služim, se moram vprašati zato, ker to želim, ali zato, ker mislim, da moram in se potem sama sebi smilim. A ne? In potem sem uboga. In to ni služenje. Zato, v bistvu, če pogledaš na služenje potem iz tega zornega kota, to jaz želim, je v resnici nepomembno potem, kako so zakonec ravna z mano. In ker Jezus nam je postavil ta zgled služenja, on je rekel, ne, nihče mi ne jemlje življenja, jaz sam ga dajem, se pravi, drugi nima nobene oblasti nad mano in tudi Primožev odziv, recimo, na moje služenje, ali pa ne glede na to, kako lepo ali pa grdo se zov zakonec obnaša do mene, nima veze z mojo odločitvijo, da lahko služim. A ne, se pravi, če se jaz odločim, je služenje moja odločitev in je to tisto, kar, za kar jaz vem, da moram narediti, moram, kar si želim narediti. In je to tisto potem, kar je najbolj pomembno. A ne? In tukaj potem ni nevarnosti, da bi me sozakonec izkoriščal, ker gre za mojo odločitev. No in v tem poglavju, ko govorimo o služenju, se lahko dotaknemo tudi vprašanja financ, denarja. Temu bomo potem v naslednjem letu posvetili še kakšno celotno katehezo, ampak jaz bi se tukaj res samo na kratko dotaknila. Vemo, da ne zaslužijo povsod enako ali pa je zaposlen samo eden. Nekateri zakonci, kjer oba delata, recimo si denarja ne delita, imata ločene blagajni, si posojata celo denar, eden plačuje položnice, drugi plačuje, ne vem, oblačila za otroke in tako naprej. Zakaj je pomembno, da imamo v zakonu skupen tudi denar? Kaj to pomeni in kaj pravi avtor knjige? Ja, denar je, se mi zdi, da v tem svetu še večji tabu, kakor spolnost. En naš prijatelj Aleš Čerin pravi, da ljudje lažje združijo spolne organe, kakor pa denarnice. In je tako, ne? Dejstvo je, da Jezus veliko govori o denarju in dejstvo je tudi, da je veliko napačnih mitov o denarju. Eden je to, da denar človeka pokvar, to, da je čas denar ali pa da so bogati ljudje pokvarjeni. To so vse miti, ki so neresnični. Midva se zdaj učiva o denarju, spoznavati, kaj je pravzaprav resnica oziroma se učiva, kako upravljati, ker je pomembno, da znamo upravljati z denarjem, ker če mi ne bomo upravljali z denarjem, bo denar upravljal nas. To se pravi, da vemo, koliko imamo na voljo, da vemo, koliko je potrebno, kakšne so naše omejitve, kakšni so naši stroški, koliko bomo dali za investiranje, koliko bomo dali, kakšna bo desetina oziroma pač desetina je 10%. Kako bomo s tem denarjem ravnali? Ja, tukaj je pomembno, da v bistvu mi dva sva na istem bregu. Zelo pomembno je to, da se zavedava in jaz mislim, da samo na tak način sva lahko finančno združena, ko se zavedava, da sva oskrbnika, da nisva lastnika denarja. Ne? In to nam v bistvu, tako kot je Primož rekel, izobraževati se na področju denarja nam je v zadnjem času res odprlo oči, na kakšen način si je Bog zamislil, kako naj bomo ljudje oskrbniki vsega, kar je on ustvaril. Ja, to me zelo fascinira. Jezus je zelo veliko govoril o denarju tudi na področju odpuščanja. Pravzaprav imamo besedo dolgovi, ki je čist neka finančna beseda na področju grehov, ne? Ki je v bistvu, ker si lažje to predstavljamo kot ljudje, da imamo nek finančni dolg, ki ga odpustim nekomu, se pravi, odgrem sebi v škodo na nek način. A ne? In res denar je ena taka stvar, o kateri se moramo zakonci, vsaj mi dva tako vidva, no, veliko še izobraziti, zato ker je finančna intimnost, jaz temu rečem, finančna intimnost enako pomembna kot katerakoli druga intimnost v zakonu, se pravi, če imava midva neke skrivnosti, ne, to se je nama pogosto prej dogajalo, ne, si kupiš neki, ne vem, neko novo obleko, ker ne veš, a bo zakonec v bistvu odobraval ta tvoj nakup,
in si jo kupiš na skrivaj, pa ni ravno dobra ideja, ne? Ker se takoj počutim, da nekaj skrivam pred njim, se pravi, to naju ločuje. To je v bistvu nasprotje najine edinosti, ne? Tako kot je pač en lep rek, da je skrivnost je sovražnica intime. Ne? In kadar imava skrivnosti na področju financ, ko nisva v bistvu drug z drugim iskrena, kar se tega tiče, mava skrivnosti sigurno še kje drugje. In to se pa zaje v zakon in zato vidva, da je finančna intimnost res pomembna v zakonu. Ja, kot rečeno, bomo res temu posvetili v prihodnjem letu eno od družinskih katehez. No, eno od katehez bomo pa posvetili ali pa mogoče celo dve tudi področju spolnosti. Gotovo je to vprašanje, ki zadeva bistvo naše osebe, našega človeka. Pomislimo samo na teologijo telesa svetega papeža Janeza Pavla II. Kako res gre v bistvu, kako smo ustvarjeni, kako smo narejeni. Ampak mogoče se zdaj samo dotaknemo, ker je v tej knjigi Svetost zakona posvečeno poglavje z naslovom Svetniki v spolnosti in podnaslov Zakonska spolnost podarja duhovne uvide in gradi značaj. Zanimivo. Torej, katere lastnosti on izpostavi avtor te knjige kot bistvene na področju spolnosti? Ja, avtor veliko govori o spolnosti z vidika, če ni spolnosti, verjetno tudi ni nekega pogovora. Verjetno še preden umanka spolnost, sva zakonca najverjetneje že na različnih bregovih. In tako kot se pravi, mi potrebujemo, ali pa morda ženske v prvi vrsti potrebujemo najprej nek pogovor, se moramo zavedati, da je to tudi stik z osebo, a ne? Tako kot recimo, kot dotik, ne? Se pravi pogovor, s katerim se zbližava in ko se zbližava s pogovorom, veliko krat temu sledi tudi želja po telesnemu zbližanju. A ne? Seveda pa vsi pari izkušamo obdobja z več ali pa z manj te želje. A ne? In tudi tukaj nam prihaja pomoč v obliki pogovora, se pravi, da si poveva, da se znava tudi glede spolnosti pogovoriti, da to med nama ni tabu tema, a ne? Tako kot pri denarju, a ne? Ki smo ga prej omenili, se pravi, kakšni so razlogi pogosto, ne, za umankanje želje po spolnosti, so pač čist neki razlogi, ki nimajo toliko povezave s tem, da si jaz, ne vem, da sem nehala imeti rada primoža ali pa da si ne želim več, ne vem, biti z njim. Razlogi so ponovadi skrbi, pa utrujenost, pa ne vem, preobremenjenost zaradi lahko tudi bolezni ali pa skrbi za otroke, ne? Lahko imamo finančne skrbi, zdravstvene in tukaj tudi se mi zdi, da ne smemo nekako stereotipizirati, da imajo samo ženske težave z izkušenjem manj spolne želje, to tudi avtor pravi, ne? Da je vedno, mislim, da so pravzaprav tudi moški in če pomislimo na skrbi, še posebej mogoče na skrbi iz področja financ, ki so pogosto moški kot tisti, ki bolj si to nekak mogoče k srcu jemljajo, da morajo preskrbeti družino, so to lahko enako tehtni razlogi, a ne, da je manj spolne želje takrat. A ne. In te stvari je treba poštimati, se o njih pogovoriti. Kaj te skrbi? Mogoče poiskati pomoč in potem bo tudi želja prišla. Mislim pa, da je pomembno, tako kot tudi Gary Thomas pove, da ne smejo te stvari, ki naju ovirajo, biti izgovor za to, da ni želje, ker se morava zavedati tudi, kako pomembna je telesna intimnost v odnosu. Zdaj, mogoče se sliši čudno, tudi če ni želje. Zato, ker pa ni čudno, če pomislimo, če ni želje po pogovoru, veva pa, kako je pomemben, se ne smeva ozirati na to najno željo, da pač ja, pač se ne želim pogovarjati, ne? In je enako kot pri spolnosti. Se pravi, je treba si vzeti k srcu, da je spolnost pomemben in dragocen del najnega življenja v zakonu, ki nama pa pomaga seveda graditi tudi značaj, tako kot pravi avtora, ne, taka
res izpolnjujoča spolnost je sigurno tista, ki se podarja. Včasih je pa dober, se pravi, da to tudi planiramo, ne? Spolnost. Ja, jaz bi rad povedal še to, mogoče doskrat, oziroma mogoče velja za nek stereotip, da moški rabimo spolnost, ženske pa pogovor, ampak tako kot si ti rekla, Meta, se pač doskrat zgodi, da tudi pri moških ni želje po spolnosti, ampak iz tega naslova, ker li zato, ker zadržujemo vseb neke stvari pa skrbi in jaz pri seb vidim, da rabim pogovor, glih tako. Pač ona mogoče več, ampak jaz pa glih tako rabim. Jaz moram povedati, kaj me tišči, zakaj me nekaj skrbi, da nekaj nisem prepričan, kako bom naredil. Se rabimo o tem pogovoriti in rabimo oboje, tako kot si rekla. Je to nek mit, ki pri nama ne drži, zagotov. No, potem pa gremo naprej v tej s to bogato knjigo. Pred zadnje poglavje govori o sveti prisotnosti. In sicer, kako nam lahko zakon pokaže Božjo prisotnost. Mogoče še res posebej zdaj v luči priprave na praznik Jezusovega rojstva, ko bomo nekako na otipljiv način doživeli v naših družinah to Božjo prisotnost, tudi s postavljanjem jaslič, že prej s pripravo, raznimi adventnimi molitvami in tako naprej. Kako pa lahko izkušamo v zakonu, kakšna je vajna izkušnja, torej to Božja prisotnost? Ja, tukaj avtor zelo dobro pravi, praznina ne izvira iz zakona, ampak iz dejstva, da smo v svojem zakonu nedejavni. Družine razpadajo, ko nehamo ustvarjati in postanemo zadovoljni z golim obstojem. In to je tisto, kar smo tudi že prej govorili, da se zadovoljimo z neko rutino, in ob tej rutini ostanemo in pravzaprav ne vemo, zakaj stvari počnemo, ki jih počnemo. In tukaj midva vidva, da je ta sveta prisotnost, ki kaže na Božjo prisotnost, ta, da smo poklicani k nenehni rasti in drug drugega in mava drug drugega zato, da spodbujeva drug drugega pri tem, ne da drug drugega izpolnjujeva, ampak spodbujeva pri tem, da doseževa to izpolnitev v Gospodu, v tem, kar je Gospod položil v naju, vsakega izmed nas. In avtor pravi tudi to, prek našega zakonca postane Bog resničen v človeški obliki. Ob meni sedi oseba iz mesa in krvi, ki trzne, ko vidi tisto, ob čemer bi moral jaz trzniti, vendar pogosto ne. A ne, smo drugemu detektor za stvari, zato ker vsak vse globoko ve, kaj je prav in kaj ne in si na ta način sporočamo, kaj je tisto, da a delam pravo stvar, ali sem že malo zašel. Tukaj je pomembno, da smo dosti v kontaktu drug z drugim, da se opominjava, let, to bi pa boš, če gremo, če to zapelo mečken drugač, da je ta odziv hiter, se pravi povratna informacija, ne, tako kot bi rekel, za nek sistem, ko ima hitro povratno informacijo, lažje napreduješ, lažje hitrejš delaš update. In tukaj se mi zdaj prednost zakona, da so te update tako pogosti, če se mi pa za to odločiva, da bo komunicirala. Ja, meni je lepo povedal avtor, oziroma zapisal, da Božja prisotnost je v resnici tam, ne, kjer sta dva zbrana v Gospodovem imenu, da ta lep primer skrinje zaveze, da je pač sta dva keruba v tej skrinji, ki v bistvu predstavljata to Božjo prisotnost v izraelskem ljudstvu, ne, med njimi in tudi Jezus je rekel, ne, kjer sta dva ali so trije zbrani v mojem imenu, tam sem jaz sredi med njimi. V resnici sva si z podelitvijo zakramenta svetega zakona sva povabila Jezusa v najin odnos, prav ko sva si nadela poročne prstene, mislim, da rečeš sprejmi ta prsten, v znamenje moje ljubezni in zvestobe v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Torej, Bog je prišel v najin zakon in ko sva mi dva zbrana
skupaj, je Bog z nama. Zavedati se te prisotnosti je pa pogosto težko, zato ker ali pač so tukaj kakšne kakšne slabosti, ki se pokažejo, ne, v teh napakah, v katerih sva že govorila, in včasih nam to zamegli vid. Pa ni potrebno. Jaz, ali pa mogoče midva predlagava tistim zakoncem, ki si to upajo, da enkrat poskusijo si povedati po spovedi, kaj so povedali, recimo drug drugmu, kaj so povedali tam spovedniku. Tudi avtor to predlaga, čeprav je izvira iz protestantskih krogov, da je spoved veliko drugačna, če poveš ti nekemu človeku, ker si uživo predočiš greh, pravi. Ne? In tudi zakonca, ali pa v pripravi na spoved, mi dva včasih tako narediva, če ne veste, kaj bi povedalo spovednici, samo zakonca vprašte, ne, bo predspovedal. Tako da je lahko priprava na spoved, pa zdaj, ko smo v adventnem času, mogoče dodatna spodbuda, tudi enostavno. Če vprašaš zakonca, bo sigurno ti imel kaj zapovedati in ti to potem v ponižnosti sprejmeš. V resnici se zbližaš, ne? Ker če sprejmeš na nek tak dobrohoten način, vidiš, da ti zakon želi dobro, pa če si znaš to ljubeče povedati, je to lahko tudi pač izkušnja Božje prisotnosti in Božje bližine v zakonu. Res kar nekaj pomembnih priporočil spodbud v tem adventnem času, no, ampak ta knjiga Svetost zakona pa se zaključi s tem, da ima vsaka naša družina nek namen, neko poslanstvo. Včasih, ne vem, smo mogoče navajeni, smo poročeni, živimo neko družinsko življenje, se trudimo, zjutraj vstajamo, poskrbimo za otroke, pozabljamo pa, da ima naša družina poslanstvo v tem svetu, v tej družbi, v naši cerkvi, torej kako odkrivati to poslanstvo, kako ga vidva iščeta? Ja, jaz bi rekel, da v prvi vrsti kot družino oziroma kot odnos je pomembno, da seveda, da drug drugega spodbujeva, ampak prirasti svojega poslanstva, da ima vsak v prvi vrsti svoje poslanstvo, ki pa seveda vključuje so zakonca in pa družino v tem primeru, če si poklican v to. In mislim, da je velika težava tukaj lahko, da zgubljamo energijo in čas s tem, ko se primerjamo z drugimi. Ko mislimo, da moramo zgledati kot drugi, ko mislimo, da moramo povedati kakor drugi, ko mislimo, da moramo narediti to, kar drugi delajo. In vsak izmed nas ima drug namen, da se zavedamo tega, da ne uokvirjamo sebe in svojega sozakonca in naših otrok v neke naše želje, kar mi mislimo, da bi bilo fajn, ampak da skušamo prisluhniti drug drugmu, kaj si nekdo res želi, kdaj otroku res zaigra srce, kaj počne, ali pa men, ali pa sozakoncu, kaj je tisto, kar je res, kar nas navdušuje, in tisto, kar počnemo z veseljem, ponovno najboljš počnemo, in to smo dolžni odkriva drug pri drugmu, pa vzpodbujati z disciplino, kakor smo prej povedali, da potem ustrajamo v tem, če si se za nekaj odločil, ustraje, ker vedno pa ne bo dober. Prišle bojo tudi neprijetni trenutki, ampak je ključno to, da tisto, ko delaš, da je več časa uživaš, kakor pa ne uživaš. Vedno bo trenutek, ko ne boš užival, ampak da veš, da je več časa, ko tisto delaš, da več časa uživaš. To je ena stvar. Druga pa, da je iluzorno pričakovati vrhunske rezultate za poprečen vložek. Ne gre. Ne moramo pričakovati sprememb, pa delati isto, kakor počnemo. In da se zavedamo, da je v veliki meri sreča odvisna od nas. Dostikrat imamo to napako, delamo, da
zmolimo in čakamo, da Bog nekaj naredil. Bog je že naredil, na potezi smo vedno mi. Smo mi dolžni, da delamo korake v veri. Gospod nam pa nas blagoslavlja s tem, ker nam odkriva novo obzorje. S tem, ko gremo z naporom, ko se uspenjamo, enostavno v življenju dobivamo vedno lepši razgled in to je tista nagrada, ki je poplačana potem za ta napor. In to skušamo pri nas v naši družini se vzpodbujati pri tem. Ja, jaz se spomnim, ko me je Primož, zdaj bo že verjetno kakšno leto nazaj, enkrat vprašal, kaj pa je tvoja strast, kaj bi pa ti počela, če bi lahko počela kar češ. Ne? In jaz priznam, v tistem, jaz sem bila takrat na porodniški in v tistem obdobju, ko razmišljaš samo, kako boš nahranil otroke in kako jih je treba razvoziti na različne aktivnosti in kako pač imaš neke skrbi in plane in planiraš in nisem znala odgovoriti na to vprašanje. Jaz sem rekla, ne vem, jaz bi sem rada imela pospravljeno. To je bilo v tistem trenutku, pa to ni moja strast. Ampak in je Primož to tudi zares vzel, moram reči, in se je kar malo potrudil in je večkrat zvečer pospravil, da sem jaz prišla zjutraj v pospravljeno kuhinjo in tukaj moram reči, da ker je on tako želel, da jaz odkrijem to svojo strast, rabimo drug drugega, da se spodbujamo pri tem, da iščemo tiste ja, tiste želje v drugem, da jih zbudimo, da se ne zadovoljimo s tem povprečjem, a ne, s tem, da nas ne zapelje kar tok, ne, tako, kot si dobro rekel prej. In mislim, da je namen zakona glih to, da drug drugmu pomagava razviti to, kar je Bog v nas položil. In jasno, da drug drugmu pomagava priti v nebesa, a ne, se pravi, da postajava vedno, vedno boljša verzija samega sebe. V končni fazi bo to tudi osrečilo najin zakon, a ne? Ampak tako, kot pravi Gary Thomas, to je ironija, da srečen zakon je samo posledica potem, ni sam po sebi cilj. A ne? Je samo posledica tega iskanja in premagovanja in ja, tega, da sva drug drugmu poklicana, da pač da sva si v pomoč, no, tako. Ja, najlepša hvala za vse te misli, ki ste jih podelila z nami. Torej, jaz še enkrat vabim poslušalke, poslušalce, da si nabavijo kar tole knjigo Svetost zakona s pomenljivim podnaslovom, kaj če je Bog ustvaril zakon bolj za svetost kot za srečo. In ne vem, po teh dveh oddajah, teh dveh večerih, ki smo jih preživeli skupaj, lahko rečemo, da je pravzaprav sreča posledica te poti svetosti, na katero smo poklicani vsi zakonci. Hvala Meta in Primož Halas za obisko našem studiju. Hvala še enkrat in blagoslovljen adventni čas vsej družini. Hvala, hvala tudi vam. Hvala za vabilo. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, hvala tudi vam, da ste bili nocoj z nami. Oddajo sem pripravila Marjana Debevec. Kmalu jo boste našli lahko tudi v našem audio arhivu. Tudi vam želim lep adventni čas. Na Radiu Ognišče ste poslušali družinsko katehezo.